Na Trški ploščadi so uredili klopce, zasadili drevesa, nekaj posebnega so stopinje, ki vodijo iz fontane. Kot pojasnjuje župan, fontana nikoli ni zaživela, kot je bilo sprva zamišljeno, saj jim težave povzroča vodni kamen. Zato smo se odločili, da gremo v neko drugo zgodbo, da gremo razviti zgodbo o mokronožcih. In ta ploščad bo v bodoče imela poseben pomen ravno zaradi tam nastanjenih mokronožcev. Namesto vode bodo v fontani zasadili rastje, novo podobo pa bodo ploščadi dali tudi s tremi bronastimi kipi mokronožcev, velikimi do 120 cm. In najbolj pomemben mokronožec bo mokronožec orgličar, zraven pa seveda še mokronožec plesalec in pa mokronožec zamišljen kot škrat, ki načrtuje nove zgodbe. S tem bodo mokronožce predstavili kot turistično zanimivost. Ena od pomembnih nalog občine je namreč tudi skrb za turizem in kot pravi Maver, imajo v občini turistom kaj pokazati. Žalostno goro, z njo se tudi največkrat ponašamo. Pa tudi samo trško jedro Mokronoga, Kostnico v Gornjem Mokronogu. Nimamo pa organiziranega turističnega vodenja. Zato skupaj z Razvojnim centrom Novo mesto in nekaterimi drugimi občinami pripravljajo odlok o turističnem vodenju, s čimer bodo prišli do lokalnih turističnih vodičev.